Mladost, obdobje številnih možnosti in priložnosti, pa tudi ovir in tveganj. Mladi danes zavzemajo vlogo mnenjskih voditeljev na področju kulturne industrije in soustvarjalcev, celo voditeljev na področju tehnoloških in informacijskih inovacij. Za primer, Facebook je bil lansiran leta 2004 s strani takrat 20-letnega Marka Eliota Zuckerberga. Matt Mullenweg, sodelavci, leto kasneje lansira WordPress pri takrat 21 letih. Leta 2007 pa 23-letni David Karp ustvari Tumblr. To, da imamo stvari kot so Facebook in Twitter in tako dalje in da je realnost tega, da je še vedno demografsko večina ljudi tam mladih, ne? Je po moje spremembe treba iskati tam oziroma vsaj inspiracijo za to, da jih lahko opazimo. In ne vem, recimo tipičen, po moje, meni en fajn primer za to so selfiji, ne? Ki ne glede na to, koliko jih ljudje želijo hejtati, koliko pač se vsi pritožujejo nad njimi, koliko so pač postali neko orodje tega posmeha, ne? Je resničnost selfijev ta, da jih večinoma delajo punce oziroma ženske in da je to čisto zares prvič, ko se lahko same odločijo, na kak način se bodo predstavljale svetu, ne? To je pač končno eno zelo močno orodje, s katerim so ženske pač prišle in zdaj zahtevajo svojo identiteto na internetu konkretno, ne? In pač standarden odziv za to je, glejte, pač glupe punce, kaj počnejo, samo slikajo se, ne? In ta zvok tega razumejo ponavadi moški, ne? In zdaj bomo rekli, ja, selfiji so nekaj ful slabega in nekaj trivialnega, po drugi strani pa so pač zelo resna oblika participacije v družbeni sferi, ne? Mislim, resna do te mere, da si ljudje vzamejo čas in pišejo članke in vice in oddaje in pesmi, mislim, se pišejo o tem, kako ljudje delajo selfije, ne? In po moje, če hočemo resno razmišljati o participaciji pač danes ali pa v bližnji prihodnosti, bomo morali po moje pač definicijo res malo bolje raztegniti, no. Mislim, da mladi interes participiranja imajo. Treba se samo vprašati, v katerih oblikah oziroma želijo participirati na konvencionalni oziroma nekonvencionalni način. Kadar govorimo o konvencionalnem, je tu predvsem to, da v politiki v Sloveniji oziroma nasploh obstaja ta fama, da je negativna, da so politične stranke slabe in to tudi vpliva na politično participacijo mladih potem, kadar govorimo o volilni udeležbi oziroma o ostalih konvencionalnih oblikah politične participacije. Nesporno večina analiz, anket in ugotovitev kaže, da je pač ne samo za mlade, za dosti ljudi moderna politika, proces odločanja ljudem ni blizu, jim je tuj. Mladim še bolj, mogoče, ker je zelo formaliziran, ker je institucionaliziran. In zato je pač najti smiselno, če ima tisti, ki želi komunicirati ali pa poskušati izpodbuditi k soodločanju, dobiti neko mnenje, je pač moraš najti neke načine, kanale. In zanimivo je, ne, da vsi v glavnem verjamemo, da moderno internetno komuniciranje ali pa karkoli virtualno, da to zaradi bližine neke mladim je to lažje omogoča, ampak ni čisto nujno tako. Sicer je internet res, da toliko mlad, da se še nič ne ve, ne? Po drugi strani pa res ni več izgovorov, kar se neta tiče, ne? Ker zdaj pa že spletno stran vsak že videl vsaj od leta 2000, ne? In potem zdaj mladi, stari, dosti vseeno, ne? Če ne znaš klikniti, pa si nekaj shraniti, pa pošerati, pa potem celo nekam pridati, ne? Lahko telefoni začnejo lebdeti, pa na bend, kot je Sašo rekel, pršel na shode, ne. Mislim, je to res, jaz bi to ful probal ločiti in te mlade in to, da bo tehnologija pa vse naredila, ne. Vsa ta orodja so uporabna v nekem specifičnem kontekstu, to je pač čisto prva stvar, ne. In druga stvar je, da ne glede na to, koliko so ta orodja, ne vem, odprtokodna, dostopna, zastonj in vse ostalo, zahtevajo še vedno določeno količino dela, predvsem pa zahtevajo neko obliko vhodnih podatkov, ne. In recimo, ne vem, obstaja veliko orodij, kjer lahko državljanke in državljani, pa prebivalke in prebivalci, pač ne vem, sporočajo, kje so kakšne stvari pokvarjene, klopce zlomljene in take stvari. Imamo cel kup enih orodij, ko izvajajo neko obliko monitoringa nad poslanci, parlamentom, čemerkoli, ne. Ampak od nekje je treba pač vse te podatke dobiti in potem, ko jih je treba prenesti, ne, se velikokrat stvari zalomijo, če ti pač nimaš recimo občin popisanih pravilno ali pa poštnih številk ali pa če ne moreš, ne vem, enostavno iz naslova dobiti geolokacije, brez da ne bi plačal nekomu.
Ali pa ne vem, čisto konkretno, dobiti podatke o tem, kaj se dogaja v parlamentu. Ne? Pač ne da se tega čisto zares. Lahko tiste website odpiraš pa klikaš, ne? Ampak trenutno ni nekega berljivega, strojno berljivega, zares strojno berljivega vira podatkov o tem, kako je kdo glasoval. Ne? In zdaj pač zaradi tega efektivno lahko imamo 100 aplikacij zunaj v Sloveniji, tega ne more nihče narediti, ker nima teh podatkov, razen državnega zbora. Ne? Za e-participacijo obstaja mnogo tudi teh nekih manjših orodij, tudi, ki jih imajo posamezne nevladne organizacije. Drugače pa tako splošno priznana je pa edina, ki jo mi poznamo, je predlagamvladi.si. To je portal, ki lahko vsak državljan vladi poda pobudo in jo potem oni obravnava oziroma na njo podajo tudi odgovor. Poleg te naše seveda tudi pobude.si, pa obstaja tudi nekateri mladinski sveti lokalnih skupnosti, imajo svoje portale, na katerih lahko mladi podajo pobude. So pa, kot sem že rekel, teh manjših razparceliranih portalov oziroma orodij je pa mnogo. Govorimo o enem portalu, ki se imenuje Predlagam vladi, ki poskuša iti čez klasično komuniciranje, poskuša, da ljudje nekaj, kar mislijo, da ni ustrezno družbeno normativno urejeno, predlagajo, da se spremeni. O tem poteka neka diskusija najprej, virtualna, in potem poteka neko glasovanje. Potem pa to preide v realno zgodbo, da to ministrstva obravnavajo, morajo dati nek odgovor. V nekem manjšem procentu se je zgodilo tudi, da so že kakšno pobudo, predlog, ki je bil izglasovan, sprejeli. Koliko od vas je že obiskali to stran supervizorjev oziroma jo pozna? Dvignite roke. Dobro. Majko pol, ne? Osnovna ideja projekta pobuda.si oziroma platforme portala pobuda.si je predvsem to, da mladim omogočimo, da lahko podajo pobude oziroma participirajo kadarkoli, kjerkoli in pa komorkoli oziroma lahko podajo komorkoli. Pobuda za to oziroma ideja za to se je porodila predvsem v obliki oziroma v okviru naših rednih dejavnosti, ki jih izvajamo v okviru posvetovanj z mladimi. Mlad pride na spletno stran pobuda.si, kjer si ustvari svoj račun, potem pa lahko predlaga oziroma podaja pobude za vse tri ravni, za lokalno raven, za nacionalno raven in pa za EU raven. Na lokalni ravni lahko predlaga za vsako posamezno občino, se pravi, če živi v Ljubljani, predlaga za Ljubljano, če živi v Slovenski Bistrici, poda pobudo za Slovensko Bistrico. Izbere področje, na katero se pobuda nanaša, pobudo naslovi in pa na kratko opiše, kaj želi s pobudo spremeniti oziroma zakaj želi za to pobudo obstoječe stanje spreminjati in pa kaj so cilji. Mislim, danes dan je nastal ful tak pač kot refleksno. Nekdo je takrat na televiziji bil eden od teh super komentatorjev, ki so probali pojasniti, kaj se zdaj dogaja na teh protestih. Pa res se spomnim, kdo in je dikcija bila, ja, ti protesti nimajo politične vsebine, to so se ljudje prišli zabavati ven malo na ulice. Ne? In takrat je bila naša misel, ne, pač obstajajo resne politične zahteve, ki so se udejanjile v teh protestih, ne, če jih očitno protesti na ulici ne morejo dovolj jasno skristalizirati. Smo pač hoteli narediti mesto, kjer bi ljudje lahko napisali, pač kaj zdaj hočemo, kako bomo popravili stvari. Mladi ustvarjajo nove komunikacijske kanale in spreminjajo komuniciranje celotne družbe. Preko novih orodij izražajo svoje občutke in poglede, še posebej, ko so izključeni iz razprav ali procesov odločanja. Ravno ukvarjanje z družbenimi vprašanji pa predstavlja pomemben vidik osebnega razumevanja in priložnost, da mladi razvijajo individualno identiteto. Ali imajo napori in prizadevanja, izražena preko spleta, možnost transformacije v fizično resničnost, pisano zakonodajo in živo vlado? Mi smo sicer ponudili takrat platformo, kjer so ljudje lahko povedali, pa napisali, kaj bi radi spremenili, pa tisti predlogi so večinoma smiselni, pa jaz sem zelo zadovoljen s tisto vsebino. Še posebej, ker je bila na internetu, pa nihče ne trola, prav, kako nam je to uspelo. Ampak potem pa se ni dalo nič narediti, ne? Mislim, saj so ljudje sicer še vedno imeli to minimalno politično moč, ki jo imamo vsak dan, ampak sama platforma ni nikogar zares opolnomočila. Nihče ni mogel nič več narediti. Lahko so napisali in pol so vsi bili, ja, ok, zdaj pa hočemo obdavčiti cerkev, pa vsi so klikali za, pa ja, pa to, ampak kaj pa zdaj, ne? Kaj nam pomeni participacija? Zdaj, participacijo lahko smatramo na čisto splošen vidik nekega udejstvovanja v
v najrazličnejših procesih, lahko pa se čisto osredotočimo na proces soodločanja oziroma sodelovanja pri javnem odločanju. Tu govorimo predvsem o oblikovanju javnih politik, volitvah in tako naprej. In to je tisto, kjer vidimo največji manko mladih. In pa mi se zdaj lahko pogovarjamo o participaciji, aktivaciji sodržavljanov, ampak dokler iz une strani nimaš vtičence, na katero se preklop, ne, pa greš pa štrihat prehode za pešce, ne, ker se drugega ne da. Mi bi želeli znotraj vladnih stvari in procesov, da bi ko vlada nova pride, da bi ministri, ministrstva bolj načrtno, ko snujejo politiko, ko jo načrtujejo za 4 leta, da bi bolj uporabljali metode posvetovanja, soodločanja, izražanja mnenj, da bi se potem skupaj prišli do tega, da bi bila že politika, politika, mislim, neka politika na področju zdravja, recimo, pa na področju izobraževanja, da bi bila enem delu tudi rezultat tega, kar ljudje rečejo, da je to njihova potreba, želja ali pa predlog. Gre predvsem tudi za vprašanje kulture participacije oziroma participatorne kulture, ki jo je potrebno graditi že od otroških let oziroma skozi celoten proces izobraževanja. Mladinski svet Slovenije tu že vrsto let poudarja, da je potrebno v izobraževalni proces v osnovni in srednji šoli uvrstiti predmete, ki bodo spodbujali aktivno državljanstvo mladih. Ampak tu ne govorimo o neki pokroviteljski obliki predstavljanja aktivnega državljanstva oziroma participacije, ampak na način, ki bo mladim prijazen, ki bo mladim tudi omogoča okolje, da se preizkusijo in da osvojijo vse te veščine, ki so potrebne, da bodo participirali. Nemalokrat so nevladne organizacije edine, ki na tem področju kaj delajo. Drugič, lažje pridajo nevladne do določenih skupin, posebej mladih, kot pridajo vladne inštitucije. Tretjič, v nevladnem sektorju so ljudje, ki nekaj znajo, pa vejo za določeno področje, včasih enako ali pa celo več kot tisti v državni upravi. In večinoma so tudi približno enakih let in to je včasih že razlog za večje zaupanje ali pa razumevanje problema in tako naprej. Mi imamo že od leta 1997 vsako leto razpise za nevladne organizacije za komuniciranje nekih prioritetnih tem, ki so pač aktualne tisto leto ali pa 303 leta. In je sicer res, da to je bagatela, to je minimalen denar, da bi ga imeli 10-krat več, pa bi se lahko resno pogovarjali, zato da bi se dali še kaj več narediti. Tako da mi vemo, da je to pomembno in poskušamo sodelovati s tem, da spodbujamo neko samo komunikacijsko in izobraževalno dejavnost, imamo pa zelo malo sredstev za kaj takega. Vključevanje mladih v življenje skupnosti ima pozitivne učinke tako na mlade kot na družbo kot celoto. Splet in družbena orodja predstavljajo nove načine informiranja, komuniciranja, participacije. Mladi jih poznajo, večino so jih ustvarili sami. Naj v prihodnosti ta orodja služijo kot osnova in inspiracija za prelitje novih idej in pogledov v politične realnosti ter opora novim praksam, ne pa kot ograda ali še večja meja med klasičnim in novim, obstoječim in alternativnim, starim in mladim. V zadnjih letih se je vzelo se je zdravo zagotovo to, da pač je mladim vseeno z politiko in pač vsi so malo dvignili roke in pač Evropska unija tudi cel kup enega denarja vrže v to, da pač ljudje se morajo začeti ukvarjati s politiko, levo, desno, gor, dol. Medtem ko pa, jaz že dolgo nisem videl pač ene dejanske raziskave, ki bi šla dlje od tega, ko pač reče, koliko ljudi se pojavi na dejanskem volišču. Tako da pač po moje čisto zares ne vemo. In moramo si to malo priznati. Medtem ko v Ljubljani, v resničnem svetu se nam zdi pač popolnoma sprejemljiva, ne glede na to, da pač, če rečemo čez palec, velika večina ljudi nima pojma, kaj se tam dogaja. Pa se dogaja nekaj, ampak vsi bodo rekli, to nek vpliv ima ali na kulturo, ali na življenje mladih, ali na whatever. Pa je neka stvar, ki jo sicer ljudje v nekem splošnem pojmovanju sveta sploh ne izmerijo. In da potem, kadarkoli se začnemo pogovarjati o participaciji, načeloma smo soočeni z istim problemom. Lahko da je na internetu cel kup enih metelkovih, ki pač, birokrati, ljudje, ki sedijo na univerzi, pač ne vedo za njih.